zdaj, če nisem učenca, ki bi tako tremo sorazmerno iz leta v leto napredoval, pravzaprav iz meseca v mesec. Mi neprestano rastemo naprej. Ne? In zdaj ta rast, bi rekel, seveda, ko pride človek v zrelejša leta, ne? In tako naprej, se lahko marsikaj spremeni. Pri nej se do zdaj še ni. Ta želja, ta inercija je še vedno takšna, kot je bila na začetku. Tole je kitara, jaz sem pa kitaristka Ana Gorjanc. Igranje kitare je kot risanje občutkov na platno, od temperamentnih do mirnih, jeznih, veselih, žalostnih, vse se da. Veliko glasbenikov mogoče ima tremo iti na oder, tremo igrati pred publiko. Meni je pa to izziv, da lahko predstavim to barvitost ljudem. Takih občuti nekdo, ki še ni bil pred ljudmi na odru, res ne občuti. Všeč mi je ves glasbeni repertoar, ker je zelo raznolik in tako, ampak najbolj pa se najdem v latinsko-ameriški muziki, ker je polna temperamenta, tako kot sem sama tudi. Preizkusila sem se že na najrazličnejših tekmovanjih doma in v tujini in posod. Zdaj pa grem študirati v Španijo k profesorici Margariti Escarpi, kjer bom lahko dobila nove izkušnje, spoznala nove ljudi in še naprej ustvarjala. Podpora mladih upov bi mi omogočila študij v tujini in s tem nova znanja, nova mojstrstva v kitari in novo energijo za življenje.